Sreča je stanje duha. Človek je nesrečen, ker ne ve, da je srečen. In tam sva bila, z roko v roki, brez ene same skrbi, kot da se to ne bo nikoli spremenilo. Sijaj njenih oči mi pravi, da sem vse, kar si želi. Ona pa mi bila cel svet. Bila sva eno. Kaj se ga greš? Prišel si zraven, ker sva ga oblačili. Tip se je ustrašil in ušel. Pa kaj imaš ti njega za napravljati? Kdo pa si ti? Kdo sem jaz? Včasih imamo občutek,
da je življenje velik zaboj novih in novih ovir, ki nam otežuje pot do sreče. Ampak sreča ni kraj. Sreča je pot, ki jo beremo skozi življenje in ljudje, s katerim si delimo ta zares kratek čas, ki nam je dan. Prvi vtis pogosto laže. Predsodki nam meglijo um in zares lepe stvari nam ostanejo zavedno skrite. In kmalu, marsikatera stvar, ki se zdi pomembna, postane nepomembna. Naj nas morebitna bolečina v ljubezni ne ustavi in ne kažemo jih hrbta. Z bežanjem pred problemi in ovirami slednji ne odidejo, vendar rastejo. Prelaganje odgovornosti na drug dan nas žre od znotraj, dokler ni prepozno. Nobena ovira ni tako velika, da jo pogum, ljubezen in moč ne bi mogli premagati.